čem sem pa mislil, kar sem vse bitka zmislil. Kriptomarke zdaj cine pada, vino iznenada. Nisko kaže ta pravo, še vino laže. Še vino si napada, nekateri so zmagali in dobili več kot prvi, drugi izgubili. Panika kriptofeno se širi, Bitcoin bojda bo očel, balon bo počil in on se odločil, da odide in več ne pride. Ko da sonce več ne vzide, brez panike kriptofeni nikamor ne gre. Tudi blockchain ostane kot stare rane. Zato panika bo kasnej, če se